Ljudska stranka Slovenije, vse skupaj iskreno pozdravljam in seveda uvodoma naj povem, da sem sam osebno zelo vesel tako velikega obiska. V naši sredini bi želel pozdraviti na moji levi strani magistra Ljubija Pozeba, potem z desne strani gospod Ljubo Jančič in pa gospoda Eriha Cvetičkoviča. Seveda za zaključek, za konec postavitve sem si pa dovolil, seveda in vam predstavljam zelo znanega nam vsem skupaj Franca Kanglerja, za katerega naj povem, da smo soglasno in z veseljem sprejeli sklep in napovedali seveda z njegovim soglasjem njegovo kandidaturo. Še preden pa dam besedo našemu današnjemu najbolj pomembnemu, pa mi dovolite, da preberem tisto, kar sam čutim, glede na to, da sem dolgo leta zelen že delal in seveda nekako na nek način sem želel, da to tukaj tudi pred vami sem si napisal, pa vam to tudi preberem. Mojo osebno podporo. Ko izrekam svojo popolno podporo Francu Kanglerju, se hkrati zavedam, da se marsikdo ta trenutek sprašuje, ali bomo v primeru volilne zmage doživeli njegovo jezo nad tistimi, ki so mu povzročili očitno krivico, mu ukradli del življenja, ki bi ga lahko koristne uporabil zase in za svoje bližnje, kot pa za postopanje po sodišču. Vem, da se Franc Kangler zelo dobro zaveda, da je s krivičnimi obtožbami opravil tudi veliko učno uro življenja in v njegovih razmišljanjih ni ne zamer in ne želje po maščevanju. Tako, kot je bila pri tistih, ki so se politično motivirano vrgli nanj, da bi ga onesposobili kot politika in uničili kot človeka. Nič od tega ni uspelo. Ker za vsako še tako temno nočjo pride jutro in vsaka laž na koncu konca premaga resnica. Dejstvo, da se tega ne zaveda ljudje, ki so po izobrazbi in poklicu zapisani varovanju pravice in resnice, je žal naša stvarnost. Njihove metode pa ostane režima, ki je desetletja dolgo ustrahoval ljudi. Toda njegova moč z vsakim podobnim primerom, kot je bil primer Franc Kangler, pojenja. In bo pojenjala, dokler ne bomo končno zaživeli v svobodni državi, vladavine prava, danes žal nismo nesvobodni in nimamo nepravne države. Je pa prav Franc Kangler naredil velik korak v boju za njo, ko je vztrajal in vztrajno razkrival metode dela tako imenovane globoke države z močnimi lovkami v ključnih družbenih podsistemi. Franca Kanglera podpiram tudi zato, ker je v stiski vsega hudega osebnostno dozorjal v človeka, ki je doživel preveč hudega, da bi na njegovo prihodnost pada senca osebne maščevalnosti zoper kogarkoli. V tem spominja na vse tiste velike ljudi, ki so zlo doživeli na svoji koži, a se po spremembi razmerja sil niso nikoli maščevali nad tistimi, ki so bili njegovi nosilci. V tem je po mojem trdnem prepričanju veličina človeka in v tem se ločita zgolj preoblečeni in pravi demokrat. To so besede, ki so zrasle na mojem zelniku in za katere sem vesel, da sem jih lahko danes in dolgo sem čakal ta trenutek, da sem lahko danes pred tako širšo množico vas, spoštovani predstavniki medijev, tudi povedal. In ta trenutek pa seveda predajam besedo. Franci, beseda je tvoja. Hvala lepa. Še lep pozdrav tudi v mojem imenu. Seveda sem zelo vesel, da lahko pred takšnim auditorijom novinarjem sporočim slovenske javnosti, predvsem pa občane Maribora, da sem se odločil, da se podam boj. Ta odločitev sveda ni bila enostavna, ni bila preprosta, ni bila lahka. Ampak glede na to, da tukaj v mestu dobrih ljudi, v mestu, kjer smo doma, so zelene poti, so gozdovi. To je moje mesto, tu smo rejeni, tu živim. Ni mi vseeno, kar se dogaja v mestu, ni mi vseeno, kar se dogaja v državi. Skrbi me prihodnost. Dobro, eto sem politiki in kot je Milan Mikl povedal, politiki ni zamer. Lahko se kregamo, ampak politiki se nikoli nikdar ne smeš ozirati nazaj,
politike je potrebno se ozirati v prihodnost. Kar se mene osebno tiče, nimam nikakršnih pomer do preteklosti. To, kar vse se je zgodilo, se je zgodilo. Leta 2012 sem odstopil kot župan z enim samim razlogom. Bila so takrat ogrožena življenja policistov in življenje enega policista je več vredno kot županovanje. Takrat sem tudi pred vami jasno in glasno povedal, da bom pravice in resnico iskal na sodišči. Mislim, da je vsaka beseda odveč, kakšni so rezultati in kaj vse se je dogajalo v preteklosti, pa to danes več ni pomembno. Pomembna je prihodnost. Prihodnost mesta Maribor. Ker želim, tako kot smo v preteklosti v Mariboru v šestletnem mandatu realizirali 53 evropskih projektov, vse, kar sem takrat leta 2006 in 2010 obljubil, sem tudi izpolnil. Je prav, da tudi danes povem in napovem, da besedo sem držal in da besedo bom tudi držal naprej. Da pa če želim, vse to, kar bom obljubil, ali pa kar se želim, da bi se mesto spremenilo in tudi zgodilo, mora človek imeti ekipo. Danes sem zelo vesel in se mi zdi prav, da mariborska javnost ve, kdo bo moja desna roka. In sem vesel, da se pridružil naši ekipi, magister William Pozeb, dolgoletni direktor Dravskih elektrarn, ima izkušnje na področju gospodarstva, tudi javnih financ, že dolgo ga poznam, mu zaupam. In vkolikor bom dobil mandat župana v tem mestu, bo on moj prvi podžupan za gospodarstvo. Mislim, da je vsaka beseda odveč. In to je prav, da Mariborčani vejo, da imamo resne in odgovorne ljudi na položaju. Tudi sem vesel, da je danes tukaj v meni, vsi ga poznate, dr. Erih Tetičković. Mogoče on leta 2006 ni verjel, ali pa je bil skeptičen, glede na to, da smo se v Mariboru 20 let odpirali glede izgraditve zavetišča za živali. Skupaj sva orala ljudino, takrat sva tudi naredila vse, tudi mestni svet in lokalna oblast, da smo zgradili zavetišče za živali. Nekaj je ostalo še tako storiti. Mene je žal, da še danes tega ni prijel. In ena izmed programskih mojih točk bo tudi, da na tisti lokaciji zgradimo park za sprehajanje psov. In na mesto Mariboru, na primerni lokaciji, tudi park za sprehajanje psov, tega danes nima. In to na taki način park, kjer lastnik ne bo skrbel, da bi pes ali druga domača žival skočila pod avto ali pod kakšne druge neprimerne okoliščine. Jaz mislim, da si to Maribor zasluži. In to je najmanj, kar bremeni proračun občine. In sem vesel tudi njegove javne podpore danes tukaj. In vsi kandidati se danes slikajo z podporami raznih direktorjev, doktorjev. Jaz pa tudi sporočam, vsem, da tudi za preprostega človeka sem borili, zato sem se danes povabil gospo Ljubo na novinarsko konferenco, upokojenko, ki se iz meseca v mesec bori, da preživi, bo tudi na listi za mestni svet in jaz bom vesel. Sem prepričan, da bo izvoljena za občinsko svetnico, da bo lahko v mestnem svetu zastopala tudi tista stališča, ki so nujno potrebna. V zadnjem času je Maribor velika agonija okoli mestne knjižnice. Veste, če bi jaz opravil funkcijo župana, bi bila brežina reke Drave rejena,
kolega Bojan mandato smo dobili sklep 2.400.000, pa aktualni župan vrnil v slovenski proračun 2.400.000. Knjižnica je žela, bila predana svojemu namenu. Max je bil zgrajen, ko ste me vprašali, ko denar, malo bi premenil proračun občine. Zelo malo. Obstajajo sklepi vlade za galerijo 10 milijonov evrov. 8 milijonov je bilo rezervirani iz programa regionalni razvojni programi, 16 milijonov. Na mestni občini Maribor je pismo o nameri, za takratno ministrstvo za kulturo, ki sem osebno jaz podpisal, za Maksa 4 milijona, je to 22 milijonov, 5 milijonov je zemljišče in projekt vredno, je to 27 milijonov. In tako bi bila več ali manj konstrukcija za Maksa zaključena. Vendar to je preteklost. Mene zanima prihodnost. Mene skrbi, da mesto ni pripravljeno na drugo finančno perspektivo. Zato si želim, da se nekateri razvojni programi pripravijo in da počrpamo več kot 20 milijonov, ki je rezervirano za mestno občino. Na prvem mestu bo seveda moja beseda, da v Mariboru je potrebno mariborsko mestno knjižnico zgraditi na Rotorju. Mestna občina Maribor je v mojem mandatu zagotovila gradbeno dovoljenje in več kot milijon porabila za projektno dokumentacijo in vsa ostala soglasja. Pa tudi, če 2 ali pa 3 leta bolj dolgo gradimo knjižnico, knjižnica je potrebno zgraditi tako, kot so strokovne službe pripravile projekte, ker gre za kulturno ustanovo, ker gre za simbol, kulturni simbol mesta. In ti kulturnih simbolov ne gradiš za 10 let, ne za 20 let. Nekateri so se veliko krat spotikali pod rondo pri Slavi, fontano, ampak to je spomenik Evropske prestolnice kulture leta 2011. To je spomenik prvemu letniku arhitekture, študentov arhitekture na Mariborski gradbeni fakulteti. To so oni naredili, a večkrat nekateri pozabijo ali pa nočejo slišati, da so to naši študenti zgradili oziroma sprojektirali ta projekt. Lutkovno gledališče 20 let niso bili sposobni zgraditi, ni mi bilo lahko, veste. Z 300 tisoč evri sem takrat začel graditi Lutkovno gledališče. To je bila obljuba ministra takratnega. Ampak še v istem letu nam je minister še dodatnih 1.300.000 dal za projekt, pa 7.400.000 za Evropo. Naši otroci, naši vnuki, malčke imajo najsodobnejšo in najlepšo lutkovno gledališče v tem delu Evrope. In Maribor si to zasluži. Da je potrebno Mariboru rešiti več problemov, med njimi seveda problem mariborskega pokorja, zimske sezone, zlate lisice, Maribor je športno mesto in Maribor bo ostal športno mesto. Da smo Mariboru prepoznani po kulturi, po prireditvah, je vsaka vesela več. Da imamo zeleno pokorje, kot sem prej dejal, so zelene poti, so gozdovi. Veste, preteklosti je me marsikdo obsojal za kakšno drevo, ki je padlo. Nihče pa ni povedal, koliko smo novi zasadili. Na Trgu Leona Štuklja ni bilo niti enega drevesa. Preštejte jih. 88 novih dreves. Ja se želim, da Maribor ostane zeleno mesto. Zdravo mestno jedro. In da
da se bodo ljudje v mesto dobro počutili. Ker sem danes najavil, da bo gospod Viljem Požet, moj podžupan, tudi leta 2006 in 2010, ko sem kandidiral, sem povedal, koliko bom bil mandat župana, imel bom tri podžupane. Maribor si zaslužil. Gospod Viljem Požet bo neprofesionalni podžupan in bo pokrival mariborsko gospodarstvo, predvsem pa bo tudi zadolžen za bližino reke Drave na Lentu. Vsako vprašanje oziroma odgovor je odveč, zakaj on, ker dobro pozna problematiko. In mislim, da če gremo v Zagreb, gremo v Ljubljano pogledati Ljubljanic ali v Beograd, ali na Dunaj, ali v Graz, Muro, bližine, rek, ki tečejo skozi mesto, so rejene. Tako ali drugače. In mi, že imamo več kot 8 let, arhitekturni natečaj zaključen, vse sprojektirano, od studenške vrvi do zaliva, do Podra, za festival Lent, kakšna naj bo ta bližina urejena. In to je projekt, ki tudi na nek način spodbuja razvoj turizma v mesto. Sem vesel, da je bila letos kar velika množica ljudi, veliko tujcev sem slišal, ki so prišli na te date, stare te. To je biser Maribor. To je potrebno graditi, nadgraditi. Kdo ima najstarejšo trto na svetu? Nihče, samo Maribor. In tu so ene izmed možnosti razvoja turizma. Infrastrukturo za razvoj turizma je pa potrebno zgraditi. Kot kolesarske ceste, kot prometno signalizacijo, tudi parko se bo treba sprehoditi, promenado, sedaj se odvisno od finančnih sredstv. Lahko se spremeni tudi zakon o financiranju občin, ki bo mogoče bolj naplanjen mestne občine, tako da bo kdo predlagal zakon o financiranju mestnih občin. Jaz imam upanje za to mesto, imam vizijo, predvsem pa si želim. Jaz sem bil prvi župan po letu 90, ki je imel široko koalicijo, leto 2006 in tudi leto 2007. Mene ne moti, ne levi, ne desni. Mene samo zanimajo programi, razvoj in sodelovanje. In zmeraj smo imeli v mestnem svetu več kot 30 svetnikov, ki so bili v koaliciji. Zato so tudi vidni rezultati. Zato smo lahko realizirali 53 evropskih projektov, ker smo sodelovali, ker smo se povezovali, ker smo se združevali, ne glede na politične stranke. Gospod Pozeb, ni dobljene stranke, sem pa vesel, da bo kandidiral na naši listi. Mogoče bote me vprašali, zakaj sem si na novinarsko prinesel knjigo Županov boj. Vsaka beseda je odveč, kakšne so bile moje poti v zadnjih 6 letih. Sami presodite. Veste, moj 38 let star je traktor bolj pomembno, kot pa opranje milijoni, ali pa milijarde, ali pa 100 milijonov. Ali pa če je to pomembno, da smo imeli črki 500 evrov nakazal leta 2010, pa v kritičnem času nisem vidno transakcijskega računa, potem je vsaka beseda danes odveč, da jaz tu spregovorim za preteklost. Potem je skrbi prihodnost. Če želimo kreirati lokalno politiko in prihodnost mesta, moramo sodelovati. In jaz ponujam mesto roko, da res ne mislim, tudi ne skrivam. Z ekipo, del ekipe je še enkrat povem gospod Pozeb in da se povabim, da spregovori par besed. Izvoli, Vilje. Če čisto na kratko povzamem,
Kuras tam koncem 90-ih let sedi padec na kolena ob osamosvojitvi in mariborska gospodarska rast v teh 28-ih letih osamosvojitvi je šla vsekakor prepočasi. Pri tem imam v mislih predvsem res velik potencial znanja, ki ga imajo ti ljudje v širši mariborski okolici. Imamo univerzo, raziskovalne institucije, imamo drugih inštitucij, Mariborsko razvojno agencijo, obrtno podjetniško zbornico, Štajersko gospodarsko zbornico in pa seveda na drugi strani uporabnike, s katerimi računam, da bomo skupaj kot tim znali oblikovati cilje, prioritete in pa strategije, kako te cilje doseči. Vsem tem je treba še povedati, kar se upam, da večina zaveda, Maribor ima izjemno geostrateško lego, povezavo ob avtocestah, letališče, železnica in vse to daje optimizem, da bomo zmogli vsi skupaj zastaviti takšno pot, da bo gospodarska rast višja, saj to je tudi pogoj za boljše življenje Mariborčan in te lokalne skupnosti. Hvala, Vili. Hvala lepa za besedo. Prihodnje leto bomo praznovali 10. obletnico velike pridobitve za mesto, namreč novega zavetišča za živali. In se pravi, že kar nekaj časa pred tem sem bil povabljen tudi na takšno slično konferenco, kot je danes tiskovno, da dam podporo gospodu Kanglerju. Brez oklevanja sem se takrat odzval, še sicer aktivno v bolnišnici se odpeljal v, mislim, bil takrat hotel Piramida. Namreč v celo svoje življenje sledim veliki misli, velikega misleca Gandija, da se kultura neke nacije, naroda, kaže v tem, kakšen je njegov odnos do živali. Ne bi govoril o 15 letih neuspešne borbe kot Don Kihot v borbi z mlini. Smere sem padel za ene ali druge vetrnice, za najrazličnejšimi obljubami ali izgovori. Dokler ni prišel gospod Kangler, udaril z roko po mizi, kot se rečemo po domače, in rekel, pa ni vrag, da tega problema Maribor ne more rešiti. Spominjam se, kako smo skupaj plazila po, ne vem, kjerih slovensko-goriških hribih, me vprašal, ko sem bil še v službi, če imam kakšne gojzare pri sebi, ki se vrek nisem imel, jih je prepeljal in sva skupaj prepotovala kar lep del Štajerske. Imel je tudi ideje o lokacijah, ki se mi niso zdele približno primerne. Vem, da me takrat v svoj duši verjetno potiho preklinjal, pa kaj je temo na enem mestu, da bi bil zadovoljen, ampak moram reči, da je poštenost v iskanju neke rešitve idealne zmere prevladala. Moram reči, da sva bila, kar se kooperativne tiče, zelo, zelo, zelo uspešna. In tako je pravzaprav gospod Kangler bil tisti, ki je ugotovil, da občina pravzaprav lastniki zemljišča na sedanji lokaciji Vratezno. V nekaj, ne bom malo karikiral, pa bom vseeno, v nekaj dnevih je bil problem rešen. Nastal je eden od azilov, čeprav v začetku so ga trgali, pluvali, pa ne vem, kaj vse kako poka pošili izdolž poprek, ampak lahko rečemo, da danes to je eno najlepših zavetišč v tem delu Evrope. Da smo, kar se te kulture tiče, odnosa do živali, veliko, veliko napredovali v tem mestu. Kot je gospod Kangler rekel, ostava je še pa veliko nedorečenega. Mi dva sva takrat rekla, skupaj z upokojenim sedanjim škofom celskim, dr. Lipuškom, da bomo postavili eno kapeto, smo jo tudi postavili v zavetišču, ki danes sameva. Brez kakršnega koli, pravzaprav nekega globljega smisla, čeprav morda v srci, v duši vsakega je lahko ta smisel. Ampak mi smo takrat govorili o tem, če že danes blagoslavljamo take in take količke, če hočete, od železnih do konjev, pa ne vem kaj, zakaj ne bi v Mariboru, kjer je toliko teh hišnih ljubljenčkov, ko je toliko živali naredili tudi vse na svetovni dan živali, ali pa tistem tednu tudi v blagoslovu, recimo, hišnih ljubljenčkov. To je ena od idej, ki je ostala neizpolnjena. Pa drugo je sprehajališče, ki je bilo že omenjeno. Takrat smo imeli v načrtu, da naredimo krasen park sprehajališče,
v gozdu, lepšega si ne moremo niti predstavljati. Mislim, tudi to je en izmed, to je ena izmed napak. Moram reči, da me pogosto ljudje srečujejo in vprašajo, čujte, pa kaj se res ne da v tem Mariboru narediti, za krendi ribniki v parku nekje, je toliko zemljišča neizkoriščenega, eno igrišče za živali, ki bi jih lahko spustili, bili se zdivjale in tako dalje. Seveda se da, samo dobre volje je treba. Še in še bi našteval, pa ne bom dolgo obvezen. Moram reči, da v vsej tej naši veliki borbi, govorim izključno kot humanist, ne kot človek z nekimi političnimi pretenzijami, da se razumemo, ampak kot humanist smatram, da sem gospoda Kanglerja večkrat v tem globoko podpiram. In mislim, da je njegov delež pri reševanju tega, kar sem povedal, te Gandijeve misli, zelo, zelo velik. Zato sem danes tudi tukaj in upam, da se bodo vsi ti načrti, ki so še ostali, kar se tiče živalovarstva, danes jutri tudi uresničeni. Želimo se da. Hvala, Erik. Res je, da je ena izmed lokacij zadi za Jeklotehno, občinska zemlja. Bil sem že vesel tak, ga sem pričal. Tudi on je bil nadušen do tistega trenutka, dokler ni pripeljal mimo vlak. In ko je mimo pripeljal vlak, pravi poslušaj ti župan, da je to bomo teče za živali. Bi on vedel, kaj sem si takrat o njem mislil, se to smo povedal, ampak upanja nisem vrgal v koruzo, šla so naprej, je bilo tako, če je vlak potep za živali v redu, potrebno najti novo lokacijo, nismo jo našli. Pač povem tudi, da je moja zgodba, da smo se trudili in tako se potrebno truditi za sebe in mesto, biti pozorni, do največje in do najmanjše in do levi in desne, ne glede na njihovo versko pripadnost. Mislim, da vsaka beseda odreče. Ljuba, še ti par besed. Izvoli. Hvala za besedo. Prihajam iz kroga preprostih ljudi. Vsak dan se srečujem z preprostimi ljudmi, ki so na robu preživetja. In ravno zato, ker se srečujem z temi ljudmi, sem se odločila za podporo Francu Kanglerju. Ker želim lepšo prihodnost za moje vnuke in za vse mlade v Mariboru, kar je danes nimajo, zato odhajajo v tujino. Upam, da dobi gospod Franc Kangler podporo, da pridemo v mestni svet in da se Maribor začne ponovno razvijati in da ponovno srečujemo žerjave in gradbišča. Kajti to je prihodnost Maribora. Želim ti zmago. Hvala. Izvolite. Sedaj pa ste na... Nekaj pa kljub temu moram povedati. Gospod Kangler je pokazal knjigo Županu Goj. Moja mama bo jutri dopolnila 92 let in bere knjigo Županu Goj. In moram reči, da se zgraža, v kakšni državi živi. Kljub temu, da je ni bilo z rožicami poslano, ugotavlja, da je gospod Kangler doživel večje krivice, kot so se dogajale po druge svetovne vojne. Hvala, Ljubala. Tam si zvolite. Ja, jaz imam vprašanje glede podpore političnih strank. Rekli ste, da ste široko koalicijo. Kakšen vas podpore tudi SDS, SLS? Tečejo pogovori. Ampak še ni nič dogovorjeno. Dokončno je česa, tečejo pogovori z vsemi temi, ki sem navedli. V večeru sem prebral, da me podpira SLS. Celo bi ne bil del njihove kandidature, kar je tudi vredo. Tako da jaz sem prepričan, da še se bo v moji kandidaturi pridružila kakšna druga stranka, dve, tri. Teh njevi poznam. Je to poporočanje z dnevnih izvršilnih odbor, lokalnega odbora LDS, če je zavedno podpor vam kot kandidat? Kaj bi sliši? Mogoče za gospoda Pozeba, kako to, da ste se odločili aktivirati, zdaj ko ste šli v pokoj, kako to, da je ravno na listi gospoda Franca Kanglerja, oziroma stranki, oziroma ljudska stranka? Z gospodom Kanglerjem sem sodeloval ves čas
že prej v času Slovenske ljudske stranke, kasneje, ko je postal župan, kot gospodarstvenik, šel mi je izredno na roko, ko smo iskali soglasje za izgradnjo črpalne hidroelektrarne na Kozjaku. Samo njemu se mora družba DEM zahvaliti, da smo prišli do tega soglasja. Vsi ostali župani, katerih se tiče ta projekt, so čakali na njegovo odločitev. Če podpiše Kangler, bomo tudi mi. To se je zgodilo. In ostala smo v stiku tudi vsta čas po poteku njegovega županovanja. In meni je pristopilo nekaj ljudi za ponudbo za sodelovanje. Moram pa reči, da najbolj konkretni, najbolj prepričljivi človek, ki mu lahko zaupam, verjamem, da bo vse tako, kot sva govorila, je gospod Franc Kangler, zato sem se odločil, da se razumem z njim. To vprašanje je malo naprej vidni rezultat, vaša možnost, da si pripisujete, prvi sem v luči, kot sem leta 2012 na tistih protestov, so bili pozabili? Ne gre to, to so ljudje pozabili, česar se mora pozabiti, ker je marsikaj zapisano. Samo resnica prihaja na dan. Pravica in resnica v tega kratko tudi zmaga. Tudi danes, v tem trenutku, kot imam sedaj novinarsko pokrajnico, sem pil sklep višjega sodišča v Ljubljani, da je pravno močno razprijeto odločitev sodnice, zvezde z finančno preiskavo in moj trak 38 let, da je sodba prve stopnje pravnomočna, sodnica je šla skozi ves postopek, meni niso ničesar izločili, ne doslej niti enem kazenskem postopku, kaj še da je popravden. Sodni izvedenec je ugotovil finančne stroke, da je dolžina Kangler od leta 2002 do 2012-14 imela več kot 90 tisoč evrov plus glede na nakup in sodstvo. In sodnica je sledila sodnim izvedencem, posodila moja korist in ta sodba je v tem trenutku, kot je danes se z vami govorim, pravnomočna. Pravnomočna. Kar bo imelo za posledice, da bo prej poslej tudi razveljavljen davčni postopek, ki je tekel, ki je bil enostranski. In mislim, da danes ni predmet tega, ampak pravico ima Mariborska muzeja, tem ve, tudi vi. Jaz sem prepričan, da v 7 letih moje borbe na sodišču, da so zaslišali moj prvo pričo, petek, Murski Soboti. 7 let, niti en z okrajnega, okrožnega, višjega sodišča ni sledil gospodu dr. Bošnjaku, ki je danes evropski sodnik. Da bi eno pričo zaslišal, predlagost ni več, med njim Mogetar, Mogrina, Jerovška, Pukšiča, da je ta sodnica slišala naš predlog in predlog oziroma odločitev vrhovnega sodišča in pričakujem tudi pozitivne rešitve, da mora koristiti. Da se to, če lahko izvedite, kakšne možnosti? Gledamo to, da smo odkriti in da pripravljamo ekipo, je veliko možnosti, da tudi v prvem krogu dobimo volitve. Vsekakor pa v prvem krogu bomo zmagali. Tudi ankete, dveh agencij, ki so bile delane, so kažejo
zadnjem sem videl na Facebooku ministra za javno pravo, tudi našo kandidatko v Mariboru. Javno je govoril, da se bo zavzel za financiranje občin za dvig povprečnin. Sem pa spremljal moje kolege skupnosti občin Slovenije, potem skupnost mestnih občin in združenje slovenskih občin, ZOS, pa ministra dvakrat ni bilo na tej posklevanji. Jaz upam, da bo toliko modrosti v tej vladi, da bodo sledili zahteve ne samo Maribora, ampak vseh slovenskih občin. To vaši projekti, ne? Kaj nameravate uresničiti v prihodnjem mandatu? Ali to je to, kar je na plakatu? Med drugim tudi to, ne? Ulica Kneza Kosla, arhitekturni natečaj je zaključen, Koroška cesta, arhitekturni natečaj je zaključen, Glavni trg, pogledajte, kako bi mogel izgledati, ne? Tu je mestna knjižnica, ne? Ta bi bila zgrajena, pekarna je zaostala, tam je samo jut hostel, ne? To je bilo nadaljevanje projektov, ki ste jih začeli. Seveda. Vse so izdelani projekti, tudi za garažne diše in ideje. Tudi ta trg Leno Štukla bi moral se povezati z Trgom Svobode. Zveza borcev Menka je dala soglasje, da se ta spomenik prestavi na primerno lokacijo. Jaz sem jih isti župan, kateri je zagotovil 260 tisoč evrov, da smo v ta spomenik vložili, da se ni sesul. In ko je martinovanje in ko je, so prireditve, se vozi po njem, se meče steklenice, se tudi kaj druga počenja, govorim, to ni primerna lokacija za eno umetniško delo. In so papiri skradeni, Bog na največni mir, pokojni predsednik, prince, se je dal soglasje, da se sve to prestaviti na primerno lokacijo. In to so ideje, seveda so pa povezane z finančnimi prilivi in obveznostmi. Da se pa veliko stvari, mislim, da bom tudi v času volilne kampanje odpotoval v Bruselj. Imam namen se srečati z par pomembnimi ljudmi, ki poznajo mesto Maribor, ki vejo. Imam 6 let mandato, od 2006 do 2012, sem bil verjetno edini župan. Verjetno po spominu edini župan, ki je vsako leto bil na Open Days oktobra. To so največji dnevi regionalnih projektov. Mi smo jih mariborske predstavili zbora. Odzivi so bili pozitivni. To smo kaj tudi lahko prečitali v časopisu Večer. Jaz ne nasprotujem investicijam tudi z Kitajske. Jaz bi bil vesel, kakšne investicije. Danes pač ne vidimo niti ene. Za enkrat pa glede na finančno perspektivo, drugo, bo potrebno dobre stike navezati se Bruslom. Ni tudi dovena skrivnost. Veleposlanik pri Karljevini, doktor Genorio, najvelik prijatelj, ne glede na njegovo politično pripadnost. On nam je v preteklosti veliko pomagal, ko je bil državni sekretar v kabinetu predsednika Boruta Pahorja, nam je stal ob strani, dr. Genorio, njega ni motilo, da sem bil takrat župan ljudske stranke. In veste, sedaj je upravna funkcija državnega sveta. Mene lahko vidite v vsaki poslanski skupini. Razen v Združenju Levice, Zelene Levice. Mene lahko vidite v skupini pri Alenki Bratušek, pri SDS-u, pri Tonino, pri DESOS-u, pri SD-u, s Hanom smo prijatelja, s Pontičom sedima v istih klopek državnog sveta. In tudi predsednika državnega zbora dobro poznam. Tako da mene ne moti, kar se tiče dela in projektov Maribora, kakšna je trenutna ali pa aktualna vlada. Jaz sem pripri.
lahko potrkam na vsaka vrata. Fakin, doktor, minister za zdravstvo, moj osebni prijatelj. Če vas želimo, več kot 10 let smo vas skupaj na morju, se poznava iz preteklosti. Pa tu ne gre za izkoriščenje prijateljskih odnosov. Povem naj, da ti minister poznaš, da pristopiš do njega, da mu predstaviš problem Mariborskega UKC-ja zdravstvenega doma, ali tudi, če hočete, urgence na Turo, to je vse pomembno. Pa sem že kandidiran za župana Maribora, pa je za mene pomembna urgenca na Turo. Kaj, če se vam, meni, mojim, v danem trenutku, Tujskih Toplicah ali pa na Ormoški cesti nekaj zgodi, ni pomembno, je to Maribor, je to Turo, je to Zene. Pomembno je, da imamo primarno zdravstvo in intervencijo tako naravnano, da porabi človek čim manj časa, da je oskrbovan tako, kot je potrebno. To je zgolj hipotetična primerjava. In je potrebno regijo na vseh področjih krepiti. Jaz pogrešam, da nimamo še pokrajin, na ta način bi zagotovili skladnejši regionalni razvoj. Projekti oziroma zakonodaja na tem področju je napisana, 5 zakonov. Edini problem je ustava Republike Slovenije, kjer je zapisano, da mora za pokrajine glasovati 2/3 prisotnih poslancev na seji državnega zbora. To sem če sami zapršen svojke, da bi imeli 3 podžupane, enega ste predstavili. Mogoče še kakaj imena za druga dva? Gledajte, z druga dva pa je odvisno od rezultata naše liste in tistih list, ki ne bodo v prvem krogu podprli. Če sem vas prav zvoromel, ste rekli, da ste pripravljeni na sodelovanje z vsemi strankami razen z Levico. Nisem rekel razen z Levico. Zato bi rad. Gledajte, jaz sem rekel, da sem v parlamentu stopil čez prag vseh strank razen Levice v parlamentu. Pri Mariboru so ljudje levi in desni, tudi Levica. Pri Levici, ali pa Združeni Levici, poznam direktorja Vinikarskega podjetja, tudi moj prijatelj, ne vem, zakaj se z njim ne bi pogovarjal, ali pa tudi sodeloval, če bo zvoljen v mestni svet. Eno so lokalne volitve, pa lokalna politika, eno so državne volitve in državna politika in na lokalnem nivoju stranke niso toliko pomembne, koliko so pomembni ljudje. In ljudje tvorijo stranke in politične akcije. In če je človek pravega srca in ima pravo vizijo in pripravljen so